tem videu s tabo delim, zakaj velikost ni najpomembnejša. Seveda govorim o mailing list. In velika mailing lista pomeni sicer super, je fajn, ampak ni pa najbolj pomembno. Kaj je bolj pomembno, je kvaliteta. Kvaliteta te tvoje mailing liste. Na koncu s tabo delim še smernice za grajenje kvalitetne mailing liste. Zdaj pa najprej poglejmo, zakaj je kvaliteta tako zelo pomembna. Predstavljaj si, da je na tvoji mailing listi 100 naročnikov. Potem pa si predstavljaj drugo mailing listo, na kateri je 10 000 naročnikov. Zdaj, katera mailing lista je boljša za tvoj posel? Iz strani kvalitete, potem recimo, da rečemo, da je konverzija pri tej mailing listi, kjer je 100 naročnikov, 20%. Se pravi, 20 od teh 100 jih kupi. In poglejmo zdaj na drugi strani, kjer je kvaliteta mailing liste slaba. To pomeni, da so se na mailing listo prijavljali ljudje, ki jih v bistvu tvoje storitve oziroma tvoja ponudba pravzaprav niti ni zanimala. Zdaj, ali so bili napačno targetirani, ali je bila mailing lista celo kupljena, kar ti zelo toplo odsvetujem, ali pa kakšen drugi razlog, in ta mailing lista potem ni kvalitetna, kar pomeni, da verjetno tudi ne konvertira. In če imaš ti na mailing listi 10 000 naročnikov in tem nikoli ne prodaš oziroma se ne najde niti en kupec, je velikost mailing liste pravzaprav čisto brez pomena. Pri grajenju kvalitetne mailing liste je zato zelo pomembno, koga targiraš in kdo se v bistvu sploh prijavi na tvojo mailing listo. Idealno je, da so to potencialne stranke, torej tvoje potencialne idealne stranke. Kar pomeni, da če jim ponudaš neko brezplačno vsebino, je ta vsebina res prilagojena za tvoj posel. Pri grajenju kvalitetne email liste je zelo pomembno, na kakšen način v bistvu ti dobiš nove naročnike. Zdaj, idealno je, da so to tvoje idealne potencialne stranke, ki se prijavijo na mailing listo z razlogom, ker jih zanima tvoja ponudba in tvoje vsebine. Torej, če ponujaš kakšno brezplačno gradivo ali neko brezplačno zadevo, ki jo dobijo v zameno za mail, je fino, da je ta prilagojena točno za tvoje idealne stranke oziroma za tvoj posel. In potem je zelo pomembno tudi to, da vsak email naslov jemlješ kot eno osebo, kot eno tvojo potencialno idealno stranko. Ko začneš tako gledati na svojo mailing listo in imaš na mailing listi recimo samo 100 naročnikov in to spremeniš v bistvu pogled na to, da je v bistvu to 100 tvojih potencialnih idealnih strank in za njimi tako tudi ravnaš, bo tudi učinek veliko večji. Zato vedno poglej na mailing listo oziroma na vsakega naročnika kot eno osebo, ki jo zanima tvoje storitve, tvoja ponudba. In z njimi tako tudi ravnaj. Tudi če imaš samo 100 naročnikov ali pa če imaš na mailing listi 5 naročnikov, z njimi ravnaj, kot bi ravnal, če bi jih imel 100 000. Kar pomeni, da pošiljaš res kvalitetne vsebine, da deliš tisto, kar bi zanimalo te tvoje potencialne idealne stranke. S tem ne samo, da gradiš blazno dobro zaupanje in kvalitetne odnose, ampak tudi v bistvu sam sebe uriš, da gradiš res dobre vsebine in vadiš za pisanje mailom in tako naprej. Kot obljubljeno zate imam še en bonus in sicer 4 smernice, kako lahko narediš še bolj kvalitetno svojo mailing listo. Prvo smernico sem malenkost že omenila in sicer to je neko brezplačna zadeva, ki jo uporabnik oziroma naročnik dobi v zameno za mail. To so običajno kakšni freebiji ali pa brezplačne serije video, PDF-ji ali kaj takega. Zdaj, to naj ne bo kar nekaj na hitro narejeno. Nameni za ta brezplačno gradivo, ki ga potencialna stranka torej prejme v zameno za njen mail, naj bo to res nekaj vrhunskega, tako da bo tisti, ki se bo naročil, res navdušen nad to vsebino. S tem že na začetku želiš graditi na dobrih odnosih in na zaupanju. Kar pomeni, da boš stranko v bistvu lahko tudi impresioniral, ker bo rekla, wow, glej, če dobim to zastonj, kaj šele dobim v plačljivi ponudbi. Druga smernica oziroma nasvet je, da ko se nekdo enkrat prijavi na tvoje novice, ni to edina zadeva, ki se zgodi na tvoji mailing listi. Kaj hočem reči je, da redno pošiljaš novice, pač karkoli to zate pomeni.
Naj bo to tedensko, mesečno, dvotedensko ali karkoli, zaveži se, da redno potem pošiljaš novice. In ne pošiljaš novic samo takrat, ko je na sporedu neka akcija, kampanja ali nekaj prodajnega. Ostani v stiku z strankami, torej redno. Tretja smernica oziroma nasvet je, da deliš na mailing listi nekaj ekskluzivnega, kar ni na voljo nikjer drugje, kar torej ne objaviš nikjer drugje. To je lahko mogoče kakšna dodaten nasvet, mogoče je lahko to kaj iz zakulisja, kaj se pri tebi dogaja, mogoče je to lahko nekaj novega, kar prihaja in ima neko dodatno vrednost, tako da se bojo naročniki na tvoji mailing listi počutili res kot eni insiderji, ki izvejo več, kot izvejo drugi ljudje. Tretja smernica oziroma nasvet kvalitetne mailing liste pa je to, da začneš zdaj. Če mailing liste še za svoj posel nimaš, potem je zdaj pravi čas, da začneš. Če je tvoja mailing lista čisto majhna, potem je tudi zate pravi čas, da začneš graditi svojo mailing listo in redno objavljati. Zdaj, kakšen postopek naj bo za to tvojo mailing listo? Je tako. Če mailing liste še nimaš ali pa jo mogoče rabi malo osvežitve, potem ti najprej svetujem, da naumiš nekaj, kar bi bilo zelo koristno za tvojo idealno stranko in ji daš potem razlog, da se sploh prijavi na tvojo mailing listo. Zdaj, da objaviš nekje samo okvirček, da vpišejo mail, pa zraven mogoče napišeš, da boste izvedeli prvi ali pa da dobiš posebne popuste, to v bistvu bolj ali manj več ne deluje. Razlog, zakaj se nekdo prijavi na tvojo mailing listo, mora biti večji. Zdaj, običajno se zato deli potem neka brezplačna vsebina, gradivo in predlagam ti, da narediš to vsebino res zelo kvalitetno. In če je le možno, zimzeleno, torej da je aktualno čez celo leto, več let, da potem ne rabiš znova in znova naumljati nekih novih brezplačnih gradiv. In ko imaš to narejeno, potem ti predlagam, da začneš torej z gradnjo mailing liste, torej da ljudi v bistvu povabiš, da se prijavijo na to tvojo mailing listo in seveda takoj, ko se prijavijo, je tudi fino, da dobijo kak mail. Zdaj, lahko je to mail neke dobrodošlice, lahko je to tudi serija neka dobrodošlice oziroma razlog, zakaj so se prijavili, da to gradivo potem mogoče dobijo tudi na mail in mogoče še kakšne naslednje maile. Naslednji korak pa potem je, da res redno, da se odločiš, kako pogoste bo tvoje novice in se tega tudi držiš. Evo, upam, da ti ta video pomaga, da zgradiš bolj kvalitetno mailing listo. Seveda bom vesela tudi feedbacka iz tvoje strani, mogoče še kakšnega nasveta. Če ti je bil ta video všeč, potem te vabim, da se naročiš na moj YouTube kanal in ne zamudiš naslednje zanimive vsebine. YouTube pa ti bo zelo kmalu predlagal naslednji video, ki je pravi zate.